Zdaj pa se selimo na Japonsko, natančneje v mesto Fukushima, ki ga je marca leta 2011 popolnoma uničil močan potres s cunamijem. To je povzročilo eksplozijo v tamkajšnji jedrski elektrarni, ki je še vedno vir močnega sevanja. Prav zato se je na tisoče ljudi selilo, doma pa so pustili številne živali, za katere zdaj skrbi možakar po imenu Sakamoto. Sakamoto ostaja ob zori in se ves dan posveča svojim živalim. Pred dvema letoma in pol, ko je Fukushimo prizadela eksplozija v jedrski elektrarni, je ostal brez sosedov. Takrat je namreč 150 tisoč ljudi zapustilo svoje domove zaradi strahu pred sevanjem. Čeprav se še danes le redki vrnejo samo za kakšno uro, Sakamoto ni nikoli sam. Družbo mu dela 500 živali, tudi 30 zajcev, vsak s svojim imenom. Sakamoto je namreč pred več kot 10 leti blizu Fukushime odprl zatočišče za živali. Po nesreči so mu ukazali, naj se umakne in jih zapusti, a je kljub opozorilom ostal. Pravi, da je ljubezen do živali močnejša od strahu pred sevanjem poškodovane jedrske elektrarne. Sakamoto vsak mesec porabi za svoje živali več kot tono hrane. Piščanci na primer pojedo kar 900 kg krme. Dvakrat tedensko se takole skupaj z živalmi odpravi po nakupih. Nekaj hrane in denarja mu podarijo, v supermarketu ga na primer založijo zelenjavo, ki bi jo sicer zavrgli.